Tokrat v občinskem informatorju. Mateja Cekič, nova predsednica nadzornega sveta javnega medobčinskega stanovanjskega sklada Maribor. Na mednarodni konferenci o krožnem gospodarstvu glavna tema trajnostni razvoj. Destrnik postaja občina za ljudi. Mariborski maturanti množično zaplesali četvorko. V osnovni šoli Selnica ob Dravi pripravili tržnico znanja. Otroci na Ptuju risali na temo Rimljanov. Na Destrniku pripravili šahovski turnir za otroke. Mariborčani v tekmo s Triglavom sproščeni. Lepo pozdravljeni. Javni medobčinski stanovanjski sklad Maribor je dobil nove člane in članice nadzornega sveta. Tega bo po novem vodila Mateja Cekič, sicer predstavnica mestne občine Maribor in nekdanja direktorica mestne uprave. Nadzorni svet javnega medobčinskega sklada sestavlja 7 članov in članic, predstavnikov občin, ki imajo v stanovanjskem skladu kapitalski delež. Poleg Mateje Cekič, ki je po izvolitvi in potrditvi ostalih postala predsednica tega sveta, so izvolili tudi njenega namestnika. Ta je Drago Žura iz občine Hoče Slivnica. Cekičeva je ob izvolitvi povedala. Tudi do zdaj je načeloma predsednik nadzornega sveta izhajal iz mestne občine Maribor, ponavadi je to bil direktor mestne uprave, nekako sedaj pa smo se na mestni občini oziroma se je odločilo, da bi to funkcijo upravljala jaz kot pomočnica vede direktorja. V nadzornem svetu so še Zorica Zajc-Kvas iz občine Rače-Fram, Mojca Kacjan iz občine Starše, Uroš Brodnjak iz Mariborske občine, Zvonko Fištravec iz občine Miklavž na Dravskem polju in Gorazd Ademović iz občine Duplek. Na ustanovitveni seji jim je direktorica stanovanjskega sklada Tanja Vindiš-Furman poročala o usklajevanju tržnih najemnin z inflacijo v oskrbovanih stanovanjih. V bistvu smo povedali nadzornikom, da bomo na naslednji spremenili splošne pogoje poslovanja, v katerih je predvideno tudi zvišanje tržne najemnine. V tem trenutku vam zelo težko odgovorim, kako, na kak način bo to pripravljeno, bo pa do naslednje seje ta predlog pripravljen. Nove nadzornike so na seji tudi obvestili, da je Mariborski mestni svet dal zeleno luč za energetsko obnovo stanovanjskega objekta na Engelsovi. Za to obnovo pa bodo lahko črpali 1,4 milijona evrov, od tega za 510 tisoč evrov iz Evropskega kohezijskega sklada. A šele po sprejetju letnega načrta in razpisu za izvajalca del. Maribor je že drugič gostil mednarodno konferenco o krožnem gospodarstvu Circular Change v organizaciji Inštituta za krožno gospodarstvo. Zbrana je med drugim nagovorila tudi evropska komisarka za promet Violeta Bulc, ki je dejala, da se morajo spremembe zgoditi najprej v nas samih. Konferenca je posvečena temi trajnostnega razvoja, saj je Slovenija podpisnica sporazuma za cilje trajnostnega razvoja. Govorimo o tem, kako civilizacijo obdržati na tem planetu. To je vprašanje, ki se ne tiče samo okoljevarstvenikov, ampak še kako gospodarstva in vseh ostalih odločevalcev. Tako da letos je fokus na tem, kaj podjetja delajo za to, da bojo preživela na trgu, da bojo ohranjala delovna mesta, da bojo ohranjala okolje in vključevala tudi ostale v krožni razvoj. Slovenija ima po mnenju Godina Koširjeve na tem področju precej potenciala. Slovenija je lahko srečna, ker ima naravne danosti, katerih se premalo zavedamo. Pitna voda, ogromno gozdov, površine, ki še niso povsem degradirane za pridelavo hrane. Tako da ena stvar je usmerjena v to, da vemo, kako s temi resursi upravljati, se pravi, kje delati industrijske cone, kje ohranjati površine za pridelavo hrane. Drugo področje pomembno je seveda mobilnost, kako se bomo po Sloveniji premikali, da bomo čim manj puščali ogljičnega vtisa. Tretje je, kako povezovati mesta in vasi, lahko govorimo o pametnih vaseh, to je en močen projekt, o krožnih mestih, imamo Maribor, Ljubljano in kako sestaviti vse to v eno trajnostno zgodbo, ki bo omogočala kakovostno življenje vsem. Spremembe pa se morajo seveda zgoditi najprej pri nas samih. Mi, državljani, meščani, vprašamo se, kaj potrebujemo, ali bomo nekaj kupili ali ne in svojo denarnico vsak dan glasujemo za to, ali bomo trajnostni ali bomo potrošni. Zraven državljanov pa so za skupno prihodnost odgovorni tudi politiki oziroma odločevalci, katere je še posebej nagovorila Gala Alicija Ostan-Ožbolt iz organizacije Mladi za podnebno pravičnost in izpostavila, da je treba stremeti k čim prejšnji spremembi in ne čez nekaj let, ko bo prepozno. Vsekakor se strinjam z mladimi, premalo smo osveščeni s tem, da nas je bilo nekoč milijarda, zdaj že 7 milijard in da to ta edini planet, ki ga imamo, mogoče
preveč enostavno uporabljamo, da ne rečem zlorabljamo, vsak dan izginjajo z obliča zemlje rastlinske živalske vrste in preveč hitimo k novim številkam in razvoju, in tu pa tam se treba ustaviti in razmisliti, kako to hitenje narediti bolj učinkovito za naprej. Mestna občina Maribor že nekaj časa razmišlja trajnostno in krožno gospodarsko. Sortirnica že deluje, je samo en del večjih projektov, ki so že v Mariboru, in sem izjemno ponosen, glede na to, da se cela Evropa in počasi tudi svet spreminja mišljenje in se bolj zaveda prej naštetega, da smo že del te zgodbe, da imamo strategijo, in verjamem tudi v povezavo tako univerze kot gospodarstva, kot javnih podjetij, in da bomo z našo znano štajersko kreativnostjo našli še kakšno novo inovativno zadevo, ker namreč to je pravzaprav cilj te konference, združiti ljudi, njihove ideje, jih izmenjati in potem mogoče uporabiti v svojem okolju nekaj, kar je danost določeno okolje. Se pravi, nijemo vsi enakih pogojev naravnih, niti nijemo vsi enake kulture bivanja in je treba najti nek model, ki je primeren za Maribor in na našo okolico. Tako tudi nekatera javna podjetja že sledijo smernicam trajnostnega razvoja. Mariborski vodovod je vključen v inštitut Vajsikl, v bistvu za projekte torej krožnega gospodarstva, in tudi na področju ravnanja z vodami imamo kar nekaj projektov. Eden izmed projektov je, da bi prečiščeno vodo iz čistilne naprave potem morda lahko ponovno uporabili za tehnološke procese v proizvodni, v poslovni coni tam ali v poslovni coni v Hočah. Danes, ko se je odvijal drugi dan konference, pa so bile v ospredju konkurenčne priložnosti in cilji Slovenije na področju krožnega gospodarstva. Na občini Destrnik so na 5. redni seji občinskega sveta sprejeli nižjo ceno storitve za pomoč družinam na domu za socialno oskrbo. Župan Franc Pukšič je dejal, da občina zaradi takšnih odločitev postaja boljša, da postaja socialna občina, ki je mar za svoje ljudi. Svetniki in svetnice so na seji razpredali v 20 točkah, med temi pa je Elizabeta Fras, predsednica odbora za šolstvo, kulturo, socialo in društva, svetnike seznanila s tem, da so za enega otroka v vrtcu potrebna sredstva za zagotovitev spremljevalca gibalno oviranega otroka. Svetniki so se strinjali, da je pomoč dobrodošla. Ena izmed pomembnejših točk dnevnega reda 5. redne seje občinskega sveta občine Destrnik je bila tudi 10. točka, pri kateri so se svetniki seznanili o odločitvi nove storitve za pomoč družinam na domu. Iz sedanjih 9 evrov so ceno znižali na 6. To je pravzaprav za nekatere veliko, težko to plačujejo, kar se pa je videlo, da tudi zelo malo v naši občini to tudi občanke in občani, ki rabijo pomoč, koristijo. Mi smo že v decembru lanskega leta na prvi izredni seji tudi znižali nadomestilo stavbnega zemljišča za 20%. Kot ste pa videla danes, nas je eden svetnik prijavil na ministrstvo za okolje in prostor, oziroma odgovor smo dobili sedaj strani ministrstva za finance, proračunske kontrole. Tako se je danes tudi izkazalo, da zatem ne stojijo nepovezani svetnik, ampak samo en svetnik, ki pa nas toži, zakaj še od občanov ne pobiramo dodatnega davka, to je za nezazidana stavna zemljišča, kar je seveda popolnoma nekorektno. In če se spomnim nazaj, so takrat vsi svetniki glasovali za znižanje tega in seveda verjetno ne bomo naših občanov še bolj obremenjevali, ko že imajo tako ali tako nizke dohodke. Da je občina dolžna pomagati, meni tudi neodvisni svetnik Matej Sužnik. Zagotovo je občina tista, ki lahko z svojim proračunom doprinese, se pravi, in pomaga občanom. Gre za najšibkejši del občanov, ki potrebujejo to pomoč, hkrati je dolžno v bistvu se truditi v tej smeri, se pravi, da sofinancira čim večji delež in da čim manjši del morajo prispevati občani naše občine. Obširnejša razprava je bila pri 15. točki glede potrditve DIP-a za obrtno poslovno cono Janežovci. Lahko se zgodi, da OPN-o ne bomo dobili vseh soglasij in potem je vso investiranje brezpredmetno in ves ta denar, ki ga investiramo naprej, izgubimo. In v tem primeru praktično nimamo nobenega soglasja. Tudi pred leti je bilo jasno na ministrstvo za okolje in prostor povedano, da soglasja tudi ne bomo dobili.
Da bojazni pred tem ni, umirja Pukčič in dodaja, da se mora v začetku svojega mandata ukvarjati tudi z odpravo nekaterih napak prejšnjega vodstva. Dejstvo je, da smo Janežovce že imeli, obrtnico smo že imeli, torej veljavno gradbeno območje, vendar pač prejšnji župan to preko občinskega sveta speljal in to razveljavo. Res je, da je bila sporna ena točka strani Ministrstva za okolje in prostor, vendar Ministrstvo za okolje in prostor bi moralo naš odlok dati potem na ustavno sodišče in ko smo mi to sprejemali že leta 2011, je takratni minister Žarnič skupaj pri predsedniku vlade Borutu Pahorju zraven mene zatrdil, da ko bo to na ustavnem sodišču, bo on na ustavnem sodišču zagovarjal predlog župana občine Destrnik, torej mene, ne pa njihovih strokovnih sodelovcev, ki pač je bil prepričani, da so na tem področju imeli narobe. Žal je prejšnjo vodstvo pač, kaj ne rečem, marsikaj naredilo v škodo občine, ki pa jo pač popravljamo maksimalno, koliko se da. Občinski svetniki so med tem soglasno potrdili predlog sklepa o potrditvi DIP-a za rekonstrukcijo lokalnih cest in javnih poti. Maturanti so danes točno opoldne znova zaplesali četvorko na ulicah slovenskih mest in se tako poslovili od srednješolskih klopi. Ob spremljavi Štrausove melodije so se zavrteli tudi na Trgolevna štuklja. Maturanti so se s plesom četvorke na ulicah poslovili od srednješolskih klopi. Letos so se le v Ljubljani odločili, da bodo podirjali Guinnessov rekord največjega sinhronega plesa na svetu. Med rekorderje se je četvorka vpisala že 9-krat. Do danes je ta množična prireditev povezala več kot 500 000 maturantov in maturantk v več evropskih mestih. Na današnjem plesu na Trgolevna štuklja so maturantje bili odlično razpoloženi, s poukom so namreč že zaključili, zdaj jih čaka le še matura. Zavec na drugo stran, trojke naprej. In čakaj na sličilo! Zavke solo. Stopimo zraven in zavrtimo. Angliška lina. Na osnovni šoli Silnica ob Dravi pa so že tretje leto zapored pripravili popoldansko druženje v okviru projekta Tržnica znanja. Otroci so izbirali med različnimi delavnicami, športnimi, glasbenimi, pomerili so se lahko v znanju ali kaj dobrega skuhali. Že 3 leta poteka program Popestrimo osnovno šolo, učenci pa imajo tako možnost, da se vključujajo v najrazličnejše dejavnosti, pri tem pa imajo možnost izbire glede na svoj interes. To so take sprostitvene dejavnosti, to so tudi športne dejavnosti, izleti, ekskurzije in seveda danes so tukaj udeleženi tisti, ki imajo ta popoldan čas, ker veliko otrok je tudi v različnih dejavnostih izven šole, od glasbene šole, športnih dejavnosti, plesnih dejavnosti, skratka, danes imajo otroci veliko možnosti, kako preživeti prosti čas. Seveda pa se trudimo, da ga aktivno preživijo. Sicer gre pri projektu Popestrimo šolo za nacionalni projekt, ki ga financira tudi Socialni sklad Evropske unije. Pred leti, ko je bil prvi projekt Popestrimo šolo, delovalo več učiteljev, ki so izvajali delavnice. Tokrat pa je v bistvu zaposlen samo en učitelj, ki izvaja delavnice za učence. In je zaposlen za polni delovni čas, seveda, ne? Delavnice se izvajajo pred in po pouku ter med vikendi in počitnicami, ker gre v bistvu za popestritvene stvari, kjer pa se prilagajamo vsakemu učencu, torej individualno prilagajamo in izvajamo delavnice na podlagi njihovih interesov, potencialov in tudi nadarjenosti, tudi primankljajev. Tokratna tržnica znanja je bila tudi humanitarno obarvana. Mi pošovci, če se lahko tako izrazim, smo v bistvu skozi celotno šolsko leto zelo dobrodelni in tudi prostovoljci. Namreč redno zbiramo odpadni papir, se udeležujemo raznih prostovoljskih dejavnosti. Danes pa zbiramo opremo, oblačila, obutev, igrače in pa knjige za otroke iz socialno nespodbudnih okolij. Kar 12 skrbno načrtovanih dejavnosti strani učiteljev Selniške osnovne šole se je zvrstilo v dobrih 2 urah. Zato, ker
Meni je ata rekel, da sem ful dober v miselnih igrah. Imaš danes obiskal še kakšno? Ne, samo to. Kaj pa ti? Zakaj si danes se odločil za to delavnico? Zato tudi, ker sem jaz dober v miselnih igro. Zato, ker me zanimajo. Kako se ustvarjajo? Eksperimenti pa to. Ker sem se odločil, da bom drugim pomagal pri eksperimentih in kaj me je zanimalo. Učenci so igrali šah, plesali, peli, pekli jabočni zavitek, delali kemične poskuse, spet drugi pa so se zabavali z bratoma Malek. V vrtcu Ptuj so pristopili k sodelovanju ob obeležitvi prve pisne omembe mesta Ptuj. Prvič so razpisali mednarodni likovni natečaj na temo Rimljani. Odziv je bil zelo presenetljiv, na natečaj je prispelo kar 170 risbic iz 5 držav. Obravnavati tako zahtevno zgodovinsko temo za predšolske otroke je pomembno, da jih zato tudi seveda pripravimo. In tukaj je velika vloga mentorjev, kajti otroci morajo to temo spoznati, doživeti in šele potem jo lahko izrazijo. Mi smo razpisali v likovnem natečaju, da lahko sodelujejo z različnimi likovnimi tehnikami in tudi takšna dela so prispela. Torej, otroci, otrokov razvoj je povezan, likovni razvoj je povezan z miselnim, čustvenim, tudi razvojem, govornim razvojem in seveda to se tudi v posameznih likovnih delih odraža. Vsaka risbica, tudi tiste, ki jih nismo izbrali kot nagrajene, so posebne in seveda najboljše za vsakega otroka in pa tudi za nas. Ob zaključku razpisa so število nagrajenih del povišali celo na 21. Komisija pod vodstvom akademskega slikarja Tomaža Plavca je namreč imela zelo težko delo, odločiti se, katera dela nagraditi. Vsa dela so bila presenetljivo na visoki otroški likovni ravni, zato je bilo delo v bistvu komisije kar težko. Tu smo pač morali izbirati po prvem kriteriju enakomerno, da so bile nagrade razporejene po državah. Seveda smo morali pri Sloveniji narediti manjšo izjemo, ker je prispelo ogromno iz različnih slovenskih krajev, različnih slovenskih vrtcev. Drugi kriterij je pa pač potem bil najlepši del izbora, to je iskanje najbolj iskrivih, najbolj otroških del, ki so najmanj pod vplivom vzgojiteljic, recimo, in pa pač, ki se najbolj vežajo na tematiko natečaja. Na ustvarjalnost najmlajših je ponosna tudi ptujska županja. Ja, to je zelo dobra popotnica za naše mesto, zato da vemo, da naša tradicija, naša zgodovina ima tudi prihodnost v tem, ko mladi in najmlajši ustvarjajo tako, kot so ustvarjali danes. Dober vtis je pustila tudi zaključna proslava vrtca Ptuj, ko so se vsi oddelki vrtca vrnili v rimske čase in uprizorili pravi spektakel. Na tej zgodbi, ker seveda sodelujemo z njimi že par mesecev, vemo, koliko truda je bilo vloženega v to in požrtvovalnosti vseh vzgojiteljic in vodstva vrtca Ptuj, tako da res še enkrat iskrene čestitke in tudi sam sem zelo zadovoljen nekako, kajti to je bistvo letošnje 1950. obletnice, da mi začnemo z osveščanjem naših Ptujčank, Ptujčanov in naši najmlajši, da živijo za zgodovino Ptuja, jo prenašajo naprej in seveda smo s tem lahko zadovoljni, kajti tudi naše rimske igre se s tem pridobivajo na pomenu in pa dobivajo iz leta v leto čim več somišljenikov, kajti toliko krasnih rimljank in rimljanov, kot smo videli letos, se jih lahko samo veselimo še v prihodnjih letih. Razstava najmlajših umetnikov na temo Rimljanov je na ogled v prostorih magistrata občine Ptuj. V sklopu občinskega praznika v Destrniku se je včeraj v mali dvorani Volkmerjevega doma kulture odvijal šahovski turnir za osnovnošolske otroke. Poglejmo, kako je bilo. Letos se je tako odvijal že 5. šahovski turnir za osnovnošolce. Letos se jih je prijavilo kar 39. Vsako leto je boljše, se pravi večja udeležba vsako leto. Igralci so razdeljeni v 4 skupine, tako da igra vsak za vsakim, se pravi prva triada, druga triada in tretja triada. Presenetljivo visoko število udeležencev turnirja sploh v času moderne tehnologije, ko mladina raje posega po tabličnih računalnikih, telefonih in svetovnem spletu.
Najbolj jih navdušimo s tem, da jim pripravimo nekaj praktične nagrade, katero dobimo od sponzorjev, za kar sem jih zelo hvaležen, da podpirajo naše otroke in pač od vsako leto pripravimo potem neko praktično nagrado za njih, kar jih seveda zelo razveseli in po moje je to glavni razlog, da se seveda udeležijo tega turnirja. Sicer pa ima igranje šaha precej pozitivnih učinkov. Izboljša spomin, izboljša logično razmišljanje, vsekakor ima neke povezave, tudi disciplino, kot sem rekel, se potem dost bolj vidi. Ravno če dam en primer, ko so bili na šahovskem tekmovanju, ko je prišel otrok domov iz šahovskega tekmovanja, je potem starš dejal, da še tak mirnega potem ni videl drug dan. No. Dobrih lastnosti igranja šaha se zavedajo tudi otroci, med katerimi so se nekateri prav zaradi tega odločili za to igro. Razlogov za igranje te igre pa je prav gotovo več. Ja, ne vem, zato ker šah je ena spretnost, ki pomaga pri razvijanju uma, pa spustiš, Zato, ker mi je všeč, pa zato, ker sem zelo dober. Zato, ker mi je zelo zabaven. Zaradi tega, ker je že moj dedek začel s tem in me je začel učiti že pri 5 letih. Ki mi je zanimivo. Nekoliko starejši udeleženci pa so se v igro že precej poglobili in zelo dobro poznajo njene najtežje elemente. Zapomniti si, kak se figura, katera premika, pa tudi, če je kakva napaka, si jo je težko zapomniti, kak se pač ocenjuje napaka, ne. Kaj pa te je navdušilo, da si se pravzaprav odločil za igranje šaha? Pač uporabljanje logike, ker pač moraš veliko uporabiti in to mi je pač všeč. Na Destrniku pa se bo šahiralo tudi v prihodnjih dneh. V soboto imamo že 5. šahovski turnir ob prazniku občine in letos tudi prvi memorialni turnir doktorja Ervina Mavriča, kateri je bil naš ustanovni član, tako da vse lepo vabljem na naš turnir, ki bo tukaj v Volkmerjevem domu kulture v veliki dvorani. Začnemo ob 9:30, tako da lepo vabljeni. Ne zamudite torej turnirja v igri, ki človeštvo po nekaterih podatkih spremlja že skoraj 1500 let. Mariborski nogometaši so v prejšnjem krogu v Gosteh proti Celju z zmago 3-1 potrdili že 15. naslov državnih prvakov. Do konca prvenstva pa so še 3 krogi, zato mora vijoličasti hitro zbistriti misli, saj jih že jutri na domačem igrišču čaka tekma proti Triglavu. Napadalec Mariborčanov Jasmin Mešanovič, ki je na zadnji tekmi dosegel spektakularen gol z glavo, je prepričan, da je zmaga v prvenstvu zdaj že za njimi in so popolnoma skoncentrirani na prihajajočo tekmo. Pa mi smo svi profesionalci i u utakmicu ulazimo 100% spremni i bez obzira što smo već prvaci, to ne mora značiti. Mi želimo da se dokazujemo svaku utakmicu i tako će biti protiv Triglava sutra, tako da očekujemo da svi budemo maksimalno koncentrirani i 100% utakmicu. Grenak okus od poraza proti največjemu rivalu Olimpiji v Ljudskem vrtu je torej preteklost. Derbija v letošnji sezoni pa še ni konec. V finalu ligaškega pokala se bodo vijoličasti namreč ponovno srečali z Olimpijo. Dobro, mi smo se od tog poraza brzo oporavili. Evo, pobjedom u Celju smo zaboravili taj poraz. To se desi u fudbalu, loš dan, loše sve. To će biti druga utakmica i mislim da ćemo biti dosta bolji i na kraju slaviti. Na preostalih tekmah državnega prvenstva tudi trener vijoličastih obljublja popolno predanost igralcev, vendar se kljub temu zaveda, da bo vzdušje nekoliko drugačno. Seveda je drugače, se smo ja prvaki, tako da se lahko lotimo teh preostalih tekem na nek mogoče drugačen način, malce boljš proščen, kaj jaz previdevam, da nam bo to samo pomagalo. To pomeni, da bo lahko fante sproščeno, razigrano, še zmeraj popolnoma profesionalno opravili svojo nalogo. Prav gotovo bodo nekaj več priložnosti za igro dobili tudi drugi igralci, ki pa vseeno spadajo v ožji kader vijoličastih. Zdaj je situacija drugačna, ker imamo na koncu še finale pokala, tako da na tej tekmi bom, oziroma na vseh tekmah bom zbral najprimernejše. No, ta tekma je zdaj specifična, ker se po proslavi je čez 2 dni, tako da tu bom malo videl. Cilj je, da naberemo čim več točk v prvenstvu, da ostanemo zdravi in pripravljeni za finale.
Na koncu je Milanič še poudaril, da če tudi bodo priložnost za igro dobili nekateri igralci, ki do zdaj niso imeli tako visokega ritma, motiv nikdar ne sme biti vprašljiv. Še posebej ne za finale ligaškega pokala, ki Mariborčane čaka v četrtek 30. maja v Areni Celje proti večnemu rivalu Olimpiji. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Jutri se bo med 9. in 18. uro v športnem parku Tabor odvijal sejem športa in zdravja. Klub študentov Ruš, Silnice in Lawrence skupaj z društvom Sensei in Slovensko rolkarsko zvezo jutri v soboto 18. maja v športnem parku Ruše organizira že 5. Ruše Skate Contest, ki bo štel za točke državnega prvenstva.